Evo, tukaj je na sejmu Gornji Radgoni, 29. veliki srpan, je razstavni vrt od biotehniške šole Rakičan. Zelo lep ogledni vrt, v krogu malo dvignjene grede, zeliščni vrt. Razno razne vrste zelišč, več vrst žajbla, bazilike, mete in vsega, kar je tukaj le nasejano, so skupaj z profesori in dijaki naredili. Tako da, eden najlepših vrtov verjetno na Sloveniji, tole trenutno. Evo, tukaj le se vidi, kako lahko vrt naredimo tako, da skoraj nismo nič umazani, da imamo dostop do vsake gredice. Evo, lahko hodimo bosi. Tukaj le imajo slamo. Tukaj so vzorčni primeri, zato da se ljudje lahko pogledajo, katera sorta določene zelenjave je ali pa zelišč. Zelo lepo, zelo lepo. Evo, hvala biotehniški šoli Rakičan za tale čudovit posnetek.